Med njimi so bili tudi Dominikovi gimnazijski sošolci in soigralci v črnomaljskem rokometnem klubu, ki ga pogrešajo in mu sporočajo. Da smo skupaj z njim, da se borimo z njim in da ga podpiramo maksimalno. Želimo mu, da čim prej okreva in vsi smo z njim, kot lahko preberete tudi na naših majicah. Dominik je bil res, rekel, ena takšna oseba, pozitivna v smislu in učenja in športa. Gospodnik je bil zelo borben in pač zmer je dal vse od sebe in to smo si cenili. Pač, dostkrat je dvignil ekipo, ko smo bili, pač nismo bili v najbolji formi. Zdaj, ko ne zmore koraka, želimo mi dvigniti njega, pravijo njegovi soigralci. Zdoga, za Dominika! Da bi pomagali njegovi družini pri zagotovitvi pogojev za vrnitev trenutno negibljivega Dominika v domače okolje, so na startu zbirali prostovoljne prispevke. Ogromno del je okrog hiše, novi tlaki, enakomerni višine, vrata električna, posebno vozilo za prevoz, tako da trenutno se zbira za ta sredstva. Tudi prek SMS sporočil Dominik 5 na 1919 in zbiranjem zamaškov na območnih združenjih Rdečega križa Metlika in Črnomelj ter v nekaterih črnomaljskih gostinskih lokalih. Dejavnosti potekajo tudi v športnem društvu Potoraj, imamo vsako sredo organizirano rekreacijo in smo tudi zbiramo sredstva. V teh hudih, težkih trenutkih smo hvaležni vsem, ki nam stojijo ob strani, ki nas podpirajo, ki mislijo na nas, pošiljajo pozitivne misli in pomagajo kakorkoli po svojih močeh. Najlepša hvala vsem. Dominik je trenutno v rehabilitacijskem centru Soča, je s pomočjo spletne kamere spremljal start vseh tekačev in pohodnikov, ki so na 6-kilometrski progi tekli in hodili zanj, za njegov nov korak.